Naš planet Zemlja je edinstven in občutljiv sistem, ki omogoča življenje v vsej svoji raznolikosti. Da bi ohranili ravnovesje tega sistema, moramo spoštovati planetarne omejitve, meje, ki nas varujejo pred nepopravljivimi okoljskimi spremembami. Planetarne omejitve določajo varno območje za človeštvo. Od 9 ključnih omejitev, kot so podnebne spremembe in zakisovanje oceanov, smo že prekoračili 6. Če bomo nadaljevali po tej poti, nas čakajo resne posledice za življenje in naravo. Živimo v antropocenu, obdobju, v katerem človeška dejavnost močno vpliva na naravne sisteme. Od sredine 20. stoletja smo s pospešeno rastjo industrije, kmetijstva in urbanizacije potisnili Zemljo iz stabilnega holocena v novo, negotovo obdobje. Naša dejanja so privedla do nevarnega praga. Če presežemo določene prelomne točke, kot so taljenje ledu na Antarktiki, propad koralnih grebenov in izguba amazonskega gozda, lahko sprožimo verižne reakcije, ki bodo povzročile nepovratne spremembe v ekosistemih po svetu. Vendar naša prihodnost ni dokončna. Scenarij velikega skoka nam ponuja rešitev. Z odpravo revščine, zmanjšanjem neenakosti, prehodom na čisto energijo in trajnostno kmetijstvo ter krepitvijo enakosti spolov lahko ustvarimo pravičnejšo in trajnostno prihodnost. Ključni so ukrepi zdaj, da bi do leta 2050 znižali globalno segrevanje in omogočili trajnostno življenje za vse. Slovenija je že naredila prve korake k trajnostni prihodnosti. Z vlaganjem v obnovljive vire energije, zaščito svojih gozdov in gojenjem trajnostnega kmetijstva, Slovenija prispeva k globalnemu prizadevanju za varnejši in bolj zelen planet. Naša vizija je svet, kjer človeški razvoj poteka v harmoniji z naravnimi sistemi. To je svet, kjer zadovoljujemo potrebe ljudi, ne da bi uničevali naravo. Kjer so mesta zelena, energije obnovljive in kjer vse generacije uživajo blaginjo v zdravem okolju. Prihodnost našega planeta je odvisna od naših odločitev danes. Z upoštevanjem planetarnih omejitev in skupnimi prizadevanji lahko ustvarimo trajnosten svet, v katerem bodo prihodnje generacije lahko živele v ravnovesju z naravo. Naša dejanja danes bodo oblikovala svet jutri. Zaščitimo planet, zaščitimo našo prihodnost.